Izvolite, doktorica Završek. Hvala lepa, dober dan. A je sploh še mogoče kaj povedati po tem, kar je rekla Maja? Najprej ne rečem, da mi je v veliko čas, da se lahko, da lahko danes pregovorim med vami. Rada bi se zahvalila organizatorkam SOS Telefon in predsednici Maji Plaza za povabilo in društvu DNK Kati za Bukovec Kerin. Ob tem bi pa tudi rada rekla hvala vsem, ki se ukvarjate s tem težkim, zelo, zelo težkim področjem preprečevanja nasilja nad ženskami in otroki. Poglejmo najprej nekoliko nazaj. Razvoj programov pomoči ženskam, ki preživljajo nasilje v Sloveniji, prav gotovo izhaja iz feministične akcije. V drugi polovici 80-ih let 20. stoletja, za večino od vas, ki sedite tukaj, je to zelo daleč nazaj, so se začele ustanavljati prve grassroots organizacije, recimo feministična organizacija Lilit, lezbična sekcija in kasneje SOS Telefon. Vse v zelo kratkem času. Bile so demonstracije žensk po ulici, ženske so grafitirale in tako dalje. Namreč v obdobju socializma so ženske sicer dobile veliko pravic na področju politike, plačane zaposlitve in reproduktivnih pravic, intimni odnosi med spoloma pa v komunizmu v smislu enakosti komunizma niso zanimale. Čeprav smo imeli v Sloveniji socialno delo od leta 1955 in v Jugoslaviji od leta 1952, si ženske niso mogle obetati nobene resne podpore in pomoči strani socialnega dela. Kaj šele strani drugih strokovnih služb, saj so bile te medicinsko in patološko orientirane. Več o tem v moji knjigi o zgodovini socialnega dela. Nasilje nad ženskami, kaj šele spolne zlorabe otrok, sploh niso obstajali. Če pa so obstajali, so bili individualizirani, bili so problem posameznice. Spominjam se, ko sem leta 1989 imela svoje prvo predavanje o spolnem nasilju nad otroki na tedanji šoli za socialne delavce, kjer sem se malo prej zaposlila. Je eden od znanih predavateljev na šoli prišel predavanje poslušati in na koncu je rekel, to se ne dogaja, vse skupaj je bolj ali manj izmišljeno, nasilje nad ženskami in spolne zlorabe otrok obstajajo samo na Zahodu, tega pri nas ni. Vseeno je bilo mogoče neko soboto organizirati prvo usposabljanje prostovoljk na SOS telefonu. Dobile smo se na šoli za socialne delavce in delale ves vikend. Naučile smo se prve korake telefonskega svetovanja. Moram reči, da smo se počutile zelo konspirativno, nekako počutile smo se deloma, kot da delamo revolucijo in obenem, kot da ustvarjamo novo državo. Ker je bil to čas, ko se je zdelo, da je pred nami svetla prihodnost in ker so se spremembe po letu 1989 odvijale z velikansko hitrostjo, smo skoraj spregledale, da živimo v močno patriarhalni družbi. Vedele pa smo, da moramo graditi na ženskih zgodbah. Tako smo med letom 1989 in 1992 v javnosti tako ali drugače predstavile osebne zgodbe žensk, ki so preživljale fizično in spolno nasilje. Tako da nihče ni več mogel reči, da tega, da to obstaja samo na Zahodu. Leta 1994 je šla moja knjiga Ženske in duševno zdravje, v kateri sem na zelo preprost, morda celo naiven način popisala, da se veliko tizga, kar je še danes večinska socializacija v deklico ali pa žensko, v kasnejših letih življenja tekom življenjskega procesa obrne proti ženskam samim. Naprimer, socializirana je v skrb za druge, a skrb za druge jo dela revnejšo. Socializirana je, da imajo fantje prednost, zato izbere feminiziran poklic. Socializirana je, da je šibkejša, nežnejša, občutljivejša, ki bo nekoč našla močnejšega od sebe, ki jo bo varoval, ščitil vse življenje in zato v primeru nasilja verjame, da je z njo nekaj narobe. Socializirana je, da mora skrbeti za družino, takrat pa, ko ostane sama, postane osamljena in konzumentka antidepresivov, ko je stara.
Če so imele njene praprababice samo 50% plače, ko so delale v tovarnah v primerjavi z moškimi, imajo danes ženske v primerjavi z moškimi 25% nižjo plačo, pa ne gre za tiste na istih delovnih mestih ali pa na tistih, ki so v nekem feminiziranem sektorju, naprimer javne uslužbenke, prodajalke, trafikantke, snažilke in tako dalje. Med leti 1989 in 1995 so feministične nevladne organizacije, ki so predhodnice današnjih ženskih socialnih služb, na področju nasilja nad ženskami začele poudarjati, da je nasilje nad ženskami eden ključnih vidikov patriarhata. Zato, ker je nasilje način, kako se žensko ustrahuje, viktimizira, podredi, patologizira, utiša. Iz tujine smo prinesle geslo Zero Tolerance, nična toleranca, ki je pomenila, da se morajo moški nemudoma odpovedati nasilju kot obliki izkazovanja nadmoči, dominacije, kajti to ukinitev nasilja smo videli kot prvi korak k enakosti spolov. To je bil pravzaprav cilj feminističnega boja. Ustanovitev prve varne hiše, kamor bi se ženske, ki preživljajo nasilje, umaknilo, se nam je zdelo en največjih uspehov, ki ga lahko dosežemo. V tistem času je Mojca Dobnikar takrat lepo opisala žensko resničnost, ki, kot vemo, mnogo žensk naredi za normalnih žensk naredi za tako imenovane duševno motene. Luna polna, jaz pa bolna, luna prazna, jaz pa blazna. Tudi jaz sem bila pred kratkim označena kot mentalno motena in tako naprej. Razvoj pomoči za ženske se je razvil v bistvu zaradi posameznic. Sistemske podpore ali pa sistemskega razumevanja, da je potrebno področju narediti korenitne spremembe, v resnici ni bilo. Leta 1996 je Center za socialno delo Maribor odprl varno hišo in zahvaljujoč se tedanji vodstveni strukturi CSD Maribor in Mirjani Majhenič je šlo v bistvu zgolj za to, da je neka posameznica razumela, kako je to pomembno. Ena ključnih oseb, ki so delale v njej, je današnja predsednica Društva socialnih delavk in delavcev Franska Premzel. In tudi drugod po Sloveniji so socialne delavke poskušale znanje iz predavalnic počas prenašati v prakso. Velik premik je bil, ko so leta 1997 SOS Telefon, prva nevladna organizacija, naredila prvo varno hišo. A ves čas v tem obdobju so se morale predvsem ženske nevladne organizacije, ki so bile zares glasne na tem področju, boriti proti pomenom, ki so ga nasilju pridajali moški, pa tudi tiste ženske, ki niso razumele, da je nasilje perpetuiranje moške dominacije z nasilnimi sredstvi. Recimo, ves čas je bilo potrebno argumentirati, da ni slučaj, da nekdo, ki tepe, ne more imeti žensko rad. Da se nasilje ne sme interpretirati kot posledico stresnih dejavnikov, alkoholizma, brezposelnosti, dolgotrajne bolezni in tako naprej. Ženske, ki so živele brez otrok, še do sredine 90-ih let praktično niso bile zaščitene. Zakonodaja je določala, da socialne delavke ukrepajo takrat, ko so ogroženi otroci. Tudi policisti, ki so posredovali ob nasilju, če v stanovanju ni bilo otrok, niso bili dolžni posredovati. Kaj šele, da bi posredovali ta primer socialni službi? To pomeni, da ženske, ki so doživljale nasilje, niso nikoli dobile ponujene nikakršne oblike psihosocialne pomoči. Doktrina socialnih služb je bila usmerjena v zaščito otrok in varovanje družine. Ni bilo razumevanja tega, da imajo v družini nekateri člani več in drugi manj moči. Ženske nevladne organizacije so se morale zelo boriti, da so preokvirile stara znanja. Namesto, kaj storila, da ga je izvala, zakaj ne odide, so ves čas zastavljale vprašanja, zakaj je moški nasilen, kam ne se žensko umakne, zakaj je storilec ne pusti oditi. Feministične nevladne organizacije so se torej leta in leta konfrontirale s temi stališči, ki
ki so jih imeli tako ženske kot moški. Zavzemale so se za to, da se telesno, tudi lahko telesno poškodbo preganja po uradni dolžnosti, da se preganja spolno nasilje, da se podaljša čas, ko žrtvo lahko prijavi spolno nasilje, kot da stvari ne zastarajo, da se kaznuje tudi psihično nasilje in tako dalje in tako dalje. Veliko tega se je spremenilo, vendar na nek način naravnanost je ostala. Najboljši dokaz je zadnji film SOS telefona o zlorabljajočem ravnanju sodnih izvedencev v Sloveniji do žensk in do otrok. Po nastanku obeh varnih hiš je nato so nastale druge varne hiše, nekaj varnih stanovanj in ženske nevladne organizacije so postale enakovrednejše v odnosu z drugimi socialnimi službami, centri za socialno delo, tudi zdravstvenimi domovi in tako dalje. Ključno je bilo gotovo njihovo ozaveščanje, recimo z letaki, ki so jih delile po različnih inštitucijah, plakati in seveda z vsakoletnim ozaveščanjem v mesecu novembru. SOS telefon, ženska svetovalnica, DNK, Združenje proti spolnim zlorabam so bile verjetno najbolj vplivne za sistemske spremembe na tem področju. Tako se je počasi tudi zaradi sprememb zakonodaje znanje nekako posedlo. CSD-ji in druge socialne službe so začele sprejemati znanje, ki ga je prinesla feministična akcija. Začeli so bolj razumeti to, o čemer je danes govorila Maja Plas, ženski strah, sram, šok, upanje, da se situacija izboljša. Začele so razumeti, zakaj se ženske počutijo krive pred seboj, pred drugimi, pred otroki, zakaj jih je strah, kaj bodo storile socialne službe. Začele so boljše razumeti, zakaj naj strokovno pomoč in podporo nudi ženska in kako se moški pogosto identificirajo s storilcem. Zelo samoumevno je postalo, da ženske in otroci potrebujejo varni prostor, kamor se lahko umaknejo, ki je pogoj za reševanje vseh drugih pomembnih zadev. Vsi so se začeli strinjati s tem, da ženske in otroci potrebujejo takojšno intervencijo brez institucionalnih procedur. Strinjali so se tudi s tem, da so potrebni multiprofesionalni timi, da je potreben zagovorniški način do žensk in otrok, da se ženski posluša, da se verjame, da se jo pogumlja in daje informacijo, jo spremlja pri stvarih, ki jih sama ne zmore in tako dalje. Kjer ni več moči, nastopi sila, nasilje. Torej, to znanje je tudi postalo nekako razumljivo. To pomeni, ženska, ki preživlja nasilje, ob umiku pred nasiljem ni obvarovana prihodnih nasilnih dejanj. Zato so socialne delavke, strokovne delavke, ženske nevladne organizacije začele izdelovati individualne načrte za varnost. Ozaveslo se je, da potrebuje ženska veliko podpore, da ponovno vzpostavi spoštovanje do sebe, občutek za lastno vrednost, da se nauči asertivnejšega obnašanja, da se postavi zase. Posedlo se je tudi razumevanje, da je potrebno podpreti nezlorabljajoči del družine, praviloma žensko, ne pa jo obsojati, če je recimo otrok doživel spolno zlorabo. Počasi se je spremenil kazenski zakonik, dobili smo zakon o preprečevanju nasilja v družini, dolžnost obveščanja, postavile so se koordinatorce za področje nasilja, prepoved približevanja nasilneža je postala pogosto uporabljena, dobili smo krizne centre. Torej, ženske nevladne organizacije so počasi postajale del mreže socialnih služb, znotraj celotne mreže, ki se ukvarja z podporo in pomočjo ženskam in otrokom, ki doživljajo nasilje. To pa seveda ne pomeni, da med njimi in med javnimi službami ni bilo
veliko napetosti, ne samo uspešnega sodelovanja. Recimo, CSD-ji so večkrat menili, da imajo nevladne organizacije udobnejši položaj, saj ne izvajo javnih pooblastil. Nevladne organizacije pa so dejale, da so CSD-ji boljše plačani, da se ne rabijo prijavljati na razpise in tako dalje. Eden od stranskih produktov posedanja znanja o nasilju pa je bil tudi to, da so delo na področju nasilja začele upravljati tudi ženske brez resničnega razumevanja tematike nasilja. Ženske so druge ženske videle predvsem kot žrtve. Ženske, ki so se vrnile k nasilnežu, so imenovale kar povratnice, pogojevale so pomoč in jih obravnavale kot nedoletne. Nekatere ženske so dobile takšno pomoč, ki v resnici ni prispevala k njihovemu opolnomočenju, temveč jih je hendikepirala in ustvarila identiteto ženske žrtve. Z divjanjem neoliberalizma, z izgovori, da gre za ekonomsko krizo, z preusmerjanjem javnih financ v zasebne žepe in v trezorje bank, z novim menedžeralizmom in birokratizacijo, varčevanjem, je postalo nujno stopiti tudi na pot neoliberalne sociale. To je pa pomenilo, da je bilo treba velikrat pridobiti manj zahtevne klientke, pomoč se je individualizirala, ponujale so se programe, za katere je bilo jasno, da bo organizacija dobila denar. Velikrat so se morale organizacije na področju nasilja uklanjati diktatu prioriteta ministrstva in mnoge nevladne organizacije so izgubljale svojo ostrino, svojo aktivistično naravnanost, feminizem. Eden od problemov je bil tudi ta, da ni bilo drugih organizacij, ki bi nadomestile aktivistično naravnanost starih feminističnih ženskih organizacij. Ženske so pač verjele, da je enakost med spoloma dosežena. Torej, začeli smo se vrteti v krogu. Želim izpostaviti nekaj dimenzij vrtenja v krogu. Ena je po mojem mnenju ta, da so strokovne delavke v socialnih službah, ki niso feministično usmerjene, ali pa celo deklarativno so, ponavljajo tako imenovano strukturno fokusiranje. To pomeni, več pozornosti in pomoči se usmeri v nasilneže, ki so že strukturno močnejši, torej na ekonomski, socialni, kulturni in simbolni ravni, kot pa na žrtve. Recimo nasilnež ima plačanega zagovornika, šele pri hujših poškodbah se sproži kazenski pregon, strokovnjaki poudarjajo, da je potrebno razvijati nove programe za nasilneže. Seveda, število obsojenih nasilnežev je zanemarljivo nizko, zagotavljajo se možnosti, da imajo nasilneži stike z otroki. Torej, tisti, ki ima v družbi več moči in resursov, se namenja več pozornosti, tudi v psihosocialnih programih ali pa v policijski in sodni obravnavi. Strukturno fokusiranje je posledica tega, da strokovne delavke in delavci delujejo manj z znanjem z področja nasilja nad ženskami in bolj z notranjo odnosno matrico, ki so jo ponotranjili tekom življenjskega poteka. Ta daje prioriteto moškim kot samoumevno dominantnejšemu spolu v družbeni strukturi. Recimo upokojena specialna pedagoginja je povedala, ko sedaj gledam nazaj, bi morala podpreti žensko, pa je nisem. Moški je imel pri meni vedno prednost. Nekateri danes rečejo kar temu himpati, torej empatičnost za potrebe moškega, za njegove stiske, njegove prikrajšanosti. Torej empatija, ki bi jo bilo potrebno nameniti ženskam, preživelim nasilje se steka k moškemu. Imamo pa tudi strokovne delavke, ki so v resnici ženskam sovražne. A to sovražno zavijajo, zapakirajo v skrb za ženske. Naprimer, takšne ženskam rečejo, da bi morale biti bolj odgovorne za družino, da mora potrpeti, da ne sme zapustiti družine, ker to pomeni, da bo razbila družino, da mora poslušati moža in tako dalje.
Sovražnost do žensk, o tem se trenutno ukvarja kar nekaj nove literature, je način, da bi se v bistvu ukrepila stara podoba ženskosti, kot nečesa, kar je biološko dano, podoba ljubeče in skrbne ženske po svoji naravi. Kate Main je pokazala, da je sovražnost do žensk sistemski socialni fenomen. Torej v jedru upravlja določeno socialno funkcijo. Torej ne gre za psihološke razlage, recimo ženska, ki niso dobro izobražene za probleme nasilja ali pa ženska, ki ne mara ženska ali pa moški, ki je bil razočaran v zakonu in tako naprej, ampak gre za načrtno, sistematično krepitev starih podob žensk. Sovražnost do žensk je pogosto usmerjena v tiste, ki imajo vodstvene položaje, v ženske, za katere se reče, da se obnašajo tako, kot se obnašajo moški. Kritizira se jih, čez da zanemarjajo svojo ženskost, z drugimi besedami svoj položaj nemočne osebe. Ni v redu, če segajo po prepovedani moči, če niso dovolj podredljive. Morda se tega bojijo včasih tudi same ženske nevladne organizacije v tem smislu, da delujejo preveč egalitarno, brez jasne vodstvene strukture. Ženske se pogosto bojijo prevzeti vodstveni položaj, ker se bojijo, da bodo kritizirane ne samo strani moških, ampak tudi strani drugih žensk. Bolj, ko ženske zahtevajo enakost, bolj, ko se postavijo zase, bolj, ko posegajo po moškem terenu, zdi se, da so močnejše sankcije proti njim. To se vidi med mlajšimi pari, ženskami in moškimi, vključno s primeri spolnega nasilja, ki ga danes razkrivajo ženske po vsem svetu. Torej, tisto, kar smo mislili, da je stvar generacijske razlike, da je stvar preteklosti, imamo danes med nami. Obenem pa ženske, ki doživljajo nasilje, pričakujejo, da jih bo nekdo zaščitil. Ko pa se to ne zgodi, ko je vse tiho, ko jih nihče ne pomaga, je to v bistvu v resnici potrditu na zunaj in na vznoter, da je z njo nekaj narobe, da je preobčutljiva, da je nasilje del ženskega življenja. Morda ji grozi celo nadaljne nasilje, uničeno bo njeno dobro ime, mogoče jo bodo imeli za noro, neverodostojno in tako dalje. Vidimo, koliko moških je za svojo verzijo resnice ušlo kazni. Niso bili kaznovani ne politično in celo sami pri sebi menijo, da imajo prav. Ne dvomijo vase. Torej, to je en problem vrtenja v krogu. Drugič, socialna država se spreminja v neoliberalno državo, zelo skokovito ne zadržamo, vsak hip, vsako sekundo, ko smo tukaj. Torej, socialna država bi morala biti branik pred nasiljem nad ženskami. To je ključna pomoč. Namreč, če država ne zagotovi dovolj resursov za finančne in socialne potrebe žensk, v resnici kroga nasilja sploh ne moremo prekiniti. Če nimamo stanovanj, da se ženska ne more ločiti od nasilneža. Če nimamo druge podpore, praktično nasilja ne moremo prekiniti. In pri nas bi ženske potrebovale veliko več izbir, kot jih imajo v zvezi s tem, kam naj se umaknejo, kako naj se ločijo od nasilneža in tako naprej. In tukaj imamo nerešljivo situacijo, kaj ti država v bistvu teh resursov ne zagotovi. Tretje raven vrtenja v krogu je, da za otroke, dekleta in ženske s kompleksnimi stiskami in potrebami še vedno obstaja zgolj medicinska, socialno-varstvena institucionalizacija kot edina socialna podpora. Torej, mnoge ženske nimajo samo izkušnje z nasiljem, temveč imajo izkušnje tudi z zelo hudimi, kompleksnimi stiskami. Praviloma gre za ženske z večkratnimi prikrajšanostmi. Ženske, ki imajo recimo hude, dolgotrajne težave v duševnem zdravju. Rominje, ki bežijo pred nasiljem, pred svojo lastno skupnostjo. Ženske, ki so overane, ki potrebujejo dnevno nego, pomoč, ki nimajo denarja. Ker so veliko bolj ranljive, poškodovane, potrebujejo tudi veliko več podpore, ki pa jim sedanje strukture preprosto ne morejo nuditi. Niso organizirane tako, da bi zares ustrezno podprle žensko s številnimi ovirami.
Pred kratkim je iz varne hiše odšla ženska, ki je doma doživljala nasilje. Zaradi vseživljenjskih prikrajšanosti od zgodnega otroštva ima težave v učenju, ima hude težave z duševnim zdravjem. Danes sicer živi v skupnosti, ampak zaradi pomankanja multidisciplinarne podpore so socialne delavke skupaj s psihiatrinjo pred kratkim predlagale, da jo namestijo v Hrastovec. Robert Gilligan je pokazal, da so tri najslabše situacije, ki se lahko zgodijo otrokom. To je huda revščina v zgodnem otroštvu, nasilje in osamljenost, torej osamitev otroka. In vse to je ta ženska mlada doživljala od malega. Torej za ženske s tolikimi ovirami ni podpore. Torej po 25 letih nimamo mreže podpore, kjer bi se strokovnjakinje ukvarjale ženskami, ki imajo še številne druge problematike poleg nasilja. Zanje je odgovor še vedno medicinski, psihiatrična bolnica, zavod, reinstitucionalizacija. Enako je z mladimi, otroki, ki so spolno zlorabljeni, dobijo praviloma medicinsko obravnavo, medikalizacijo, se jih patologizira. Torej, sramota je, da se toliko denarja sedaj namenja za forenzično psihiatrijo, koliko psihosocialnih oblik podpore bi bilo namesto forenzične psihiatrije za otroke bi lahko nastalo. Mnoge deklice, mlada dekleta, ženske, ki potrebujejo bolj diferencirane varne prostore, jih ne dobijo. Na tem področju bi rekla, da se je zelo malo spremenilo. Recimo otrok gre najprej v krizni center ali pa tudi ženska, morda direktno v varno hišo, morda iz kriznega centra v varno hišo, potem pa ni ničesar več. Institucionalizacija je edini odgovor, ki jo omogočajo obstoječe socialne službe za deklice in ženske s kompleksnimi problemi. Multidisciplinarni timi so zapisani, vendar v resnici ne obstajajo. Učinkoviti. Naslednjič načelo zagotoviti takojšno pomoč in podporo ni uresničeno. Takojšne oblike pomoči dajo največji učinek in delujejo preventivno v smeri preprečevanja težjih oblik nasilja, vključno z umori. Takšna intervencija je izjemnega pomena, saj praksa kaže, da obstaja premo sorazmerje med dolžino časa, v katerem pride do intervencije in sklepom žrtve, da nasilje zanika, da umakne prijavo ali pa da se pri žrtvi načenja odpornost, torej sposobno za premagovanje težkih situacij, bolj kot bi pričakovali glede na preživeto travmo. Torej, daljši ko je čas, ko je otrok, dekle, ženska, po nasilju brez strokovne podpore, večja je verjetnost, da bo nasilje zanikala, se vrnila k nasilnežu, da nasilje ne bo odkrito. K slabim dogodkom se bodo dodali novi slabi dogodki. Torej, mama spolno zlorabljenega otroka je čakala 6 mesecev, da se je sodni izvedenec pogovoril z otrokom. Otrok takrat ni mogel več nič povedati, pokaže film SOS telefona. Mlado dekle, pred kratkim, ki je preživelo spolno nasilje in ovadilo člana družine, že 1 leto čaka na začetek obravnave. Medtem jo je družina izločila, seli se iz ene inštitucije v drugo. Njeno duševno zdravje, šolski uspeh se rapidno poslabšujejo. Njeno samodestruktivno obnašanje, rezanje, nasilni izpadi, misli na samomor se povečujejo. Sicer ima zagovornico strani varuha človekovih pravic, ta je uporo, strukturno pa ne dobi nikakršne pomoči. Socialne službe z javnimi pooblastili skupaj s policijo pogosto izvedejo ukrep nepribliževanja, potem pa se njihova intervencija konča. Naslednjič, zdi se, da v Sloveniji nimamo verodostojnega posnetka stanja, ki bi ga dale statistike o prijavah nasilja. Tisto, kar se dogaja trenutno v evropskih statistikah, se ne odraža v Sloveniji. Poglejmo en primer. Zadnji podatek, ki sem ga dobila iz novembra tega meseca, podatki za nasilje v Nemčiji leta 2016. 82% žrtve so ženske. Polovica jih je živela v skupnem gospodinstvu z nasilnežem oziroma storilcem.
133.080 žensk je doživelo nasilje strani partnerja ali bivšega partnerja leta 2016. Nasilje nad ženskami se je zvišalo za 4,4%, to je trend, ki traja od leta 2012. Bilo je 80.000 telesnih poškodb, 69.700 telesnih splošnih, 11.900 nevarnih, 16.700 groženj, 357 umorov, 7.600 zasledovanj. Med nasiljem so bili uboji, smrtni udarci, telesne poškodbe, posilstva, spolne zlorabe, grožnje in stalking. Torej. Zdaj, če pogledamo te statistike in jih primerjamo za Slovenijo, se trend prijavljanja nasilje zmanjšuje. Pričakovali bi, da bi se z večjo ozaveščenostjo trend povečeval. Kaj se dogaja? Poglejmo recimo spolni napad na osebo mlajšo od 15 let. Če pogledamo številke za leta 2013, 2015, 2016, vidimo, da se trend dramatično znižuje. Imeli smo eno visok prijave, če temu lahko rečemo visok, konec 90-ih let, ko se je zelo veliko dela na tem področju, potem v letu 2000, potem takrat, ko se je zakon o preprečevanju nasilja naredil, sedaj se pa trend znižuje. Poglejmo, če pogledamo vse tri kategorije skupaj, spolni napad na osebo mlajšo od 15 let, kršitev spolne nedotakljivosti, spolno nasilje in posilstvo, torej vse štiri kategorije, dramatičen upad prijav. Poglejmo samo posilstva, dramatičen upad prijav posilstvu. Poglejmo spolno nasilje, ravno tako. Če pogledam, v bistvu bi lahko rekel, bi se morali resno vprašati, kaj se dogaja. Recimo nemška ministrica za družino Berli se je oglasila ob tem, ko je bilo 4,4% povišanja nasilja lansko leto v Nemčiji, dejala je, da je šokirana nad temi številkami. Opozorila je, da so to le znane številke, kjer pa kaj šele z neprijavljenimi primeri. Izrazila je najvišjo prioriteto družinskemu nasilju. Rekla je, da je treba ukrepiti varne hiše in druge strukture. Kdaj smo to zadnjikrat slišali v Sloveniji? V resnici bi morali ob teh številkah, ob tem padanju številk prijav zagnati pravi alarm. Poglejmo druge številke. V Evropski uniji naj bi 45-55% žensk starih nad 15 let doživelo eno ali več oblik spolnega nadlegovanja. Kako je v Sloveniji? Zakaj ne dobimo tovrstnih podatkov? Zakaj teh podatkov sploh nimamo? Poglejmo naprej. Svet Evrope je dejal, da je eden od petih otrok v EU žrtev spolnih zlorab. To si je mogoče zelo preprosto zračunati za Slovenijo. V letu 2015-2016 je bilo v slovenskih osnovnih šolah 172.000 otrok. Torej, v skladu s statistično verjetnostjo in ocenami Sveta Evrope po raziskavah, ki jih imajo, je bilo torej v Sloveniji med osnovnošolci 34.400 otrok, ki so bili ali pa so žrtve spolnih zlorab. Če upoštevamo, da je leta 2015 v Sloveniji živelo 380.284 mladoletnih otrok, živi danes v Sloveniji 76.056 otrok, ki so lahko tudi že nad 18 let, ki so preživeli vsaj kakšno vrsto spolne zlorabe. Policija je pa med letom 1995 in 2012 obravnavala samo 3.196 primerov. Lansko leto je bilo 161 primerov prijav. Skratka, številke absolutno ne ustrezajo realnosti. Moja hipoteza je, da se bodo stvari na tem področju poslabševale, da bo postalo delo na področju socialnih služb, ki se ukvarjajo s področjem nasilja nad ženskami, oteženo. In sicer
eden od, torej, tudi Maja je že omenila recimo kalkulativni ženski um in tako dalje. Torej nekaj, s čemer smo soočeni v tem hipu, je tisto, čemer, kar smo poimenovali neopatriarhat. Neopatriarhat se kaže v vsakdanjem življenju kot retradicionalizacija. Torej, nadaljevanje zgodovinske neenakosti v razmerju moči med ženskami in moškimi z novimi sredstvi. Recimo, nekateri kličejo po uvedbi obveznega služenja vojaškega roka kot manifestacije prave moškosti. Nekateri pravijo, da današnjim moškim primanjkuje moških hormonov, da so zato vsi moški po ženščini nagnjeni k homoseksualnosti. Nekateri kričijo, da so ženske učiteljice škodljive za fante, saj ovirajo njihov zdrav razvoj. Tisti, ki nasprotujejo molitvam pred porodnišnicami, so označeni kot morilci in morilke nerojenih otrok. Socialne delavke si kritizira kot vse splošno slabe in škodljive za družine. Torej, neopatriarhat je potem, torej za svojo ključno ideologijo uporablja tradicionalno ideologijo, ampak hkrati pa gre naprej. Torej, trdi, da so ženske postale preveč emancipirane, da so pozabile na svoje temeljno poslanstvo, skrb za dom, otroke in družino, se vpletajo v politiko, so preveč prisotne na trgu delovne sile, predvsem v sodstvu, pedagoških poklicih in v javnih službah nasploh. Torej, paradoks je v tem, da se neopatriarhat opira na vrednote formalne enakosti žensk, torej vsi pravijo, seveda, enakost mora biti, ki pa jo obrne proti ženskam samim. Neopatriarhat je tesno povezan z globalnim neoliberalizmom in njegovimi uničujočimi učinki na področju pravične redistribucije dobrin, torej ne gre samo za slovenski fenomen, gre za globalni fenomen. Uporablja hegemonialno in nacionalistič in hegemonialni maskulinizem belih, bogatih moških in nacionalistični maskulinizem, torej zaščita naših žensk pred drugimi, ženske največ rojevajo, ženske naj skrbijo za narod. Opira se na glasove, ki zahtevajo restauracijo starega reda spolov in ki poudarjajo predvsem, kako pomembna je večja ženska udeleženost v sferi doma namesto v plačani zaposlitvi. Seveda, kolikor toliko dostojna delovna mesta morajo končno ostati predvsem moškim, ki so v globalnem neoliberalizmu, v hegemonialnem neoliberalizmu dejansko izgubili delovna mesta. Nekateri govorijo o dveh režimih maskulinizma. En je moški kot ekonomski skrbnik, kar je bilo značilno za 19. stoletje. Za vse splošno žensko zaposlenostjo, bolj ali manj, je pravzaprav moški ekonomski skrbnik zgubil svojo funkcijo. Po drugi strani pa je maskulinizem, sodobni maskulinizem, kjer v resnici, če pogledamo, kdo dobiva, ne dobivajo, ne profitirajo vsi moški, čeprav govorimo o maskulinizmu, temveč predvsem moški iz tisti, ki so ohranili zaposlitve, tisti, ki so iz najvišjih položajev, ki so beli in tako naprej. Torej, novi režim maskulinizma, ki smo ga poimenovali neopatriarhat, poleg novih stilov dominacije, opravičuje tudi klasično dominacijo žensk. Zelo malo se je spremenilo na področju neenake delitve gospodinskega dela, če gledamo globalno. Dominacija na delovnem mestu, ko mora ženska recimo podpisati, da ne bo imela otroka. Nadaljuje se fenomen steklenega stropa, kam bi ženska lahko prišla, pa ne bo prišla. Fenomen lepljivih setal, ne pride z mesta. Doživlja fenomen puščajoče pipe, torej ženske, verjame se, torej ženske, tako kot voda iz pipe, iztekajo iz nekaterih sfer področji in verjame se šele, da ko bo dovolj veliko žensk prišlo na v tisto branžo, bodo ženske počas nehale curljati iz teh rokavov različnih področji.
Spremljamo, kako se moški s steklenim dvigalom udobno peljejo više nadstropja poslovnih in družbenih hierarhij. Še vedno uporabljamo moško slovnično obliko v jeziku, vse socialne delavke v generaciji praktično govorijo mi, socialni delavci. Ženska je subsumirana torej pod moško obliko. Nadlegovanje na delovnem mestu in druge vrste nasilja nad ženskami so zelo pogoste. Veliko je pokojninskih in drugih neenakosti in tako dalje. Torej, neopatriarhat uporablja neoliberalno ideologijo, v kateri se zdi, da ni več neenakih razmerij moči in ekonomskih neenakosti, temveč je vse zgolj svobodna izbira, ki omogoča svobodni trg. Iluzija svobode, izbire in pravične roke trga povsem zabriše dejstvo, da hegemonična, transnacionalna, profitorska moškost še naprej komodificira ženska telesa. Poglejmo na področju prostitucije. Prostitutke, spolne delavke še nikoli niso bile tako zelo izkoriščene, kot so v tem trenutku. Ta komodifikacija pa predstavlja zgolj se kot svobodna izbira in tako dalje. Skratka, potrebno se je oglasiti. Ponovno je potrebno biti glasna. Zato smo tudi v Sloveniji se odločili, da bomo začeli zbirati osebne zgodbe mizogini na tem naslovu. O storilcih se je komaj da govorilo, šele zdaj so ženske, ki so dovolj ekonomsko močne, spregovorile o tem. Ženske se je pa patologizirali, govorili se o posiljenih ženskah, o zlorabljenih ženskah, o ranljivih ženskah, o ženskah žrtvah. Torej, vse to so bile oznake, ki so storilca izpuščale, kakor da je nekakšna neizogibna naravna nesreča, ne pa storilec z namenom in imenom. Torej, dobrodošle vse, ki želite anonimno ali pa javno z imenom in priimkom opisati svojo zgodbo. Tukaj je spletni naslov, prosim, posredujte ga naprej, odprli smo ga včeraj. Upam tudi, da bo ta forum, torej zbiranje zgodb, spet postati glasnejše, tudi pomoč socialnim službam, strokovnim delavkam in delavcem, tako nevladnim kot javnim, da bodo v bistvu v tem forumu našli potrditev za delo, ki ga opravljajo, da bodo dobili oporo za aktivizem, za katerega jim pogosto zmanjka časa, ali pa celo, da če se bo ozavestil več žensk, sploh ne bodo potrebovali delati aktivizma, temveč se bodo povsem posvetili in posvetile pomoči preživeli. Za konec bi rada spomnila na en mojih najljubših citatov iz knjige Judith Lewis Herman, ki se mi zdi, da je večen, čeprav je tudi že več kot 20 let star. Storilec vabi, da se postavimo na njegovo stran. Želi le to, da ne bi nič naredili. Sklicuje se na univerzalno željo, da ne bi videli, slišali in govorili o zlu. Žrtvo nasprotno zahteva dejavno, aktivno podporo. Hvala lepa. Hvala lepa, doktorica Završek. Upam, da ne bom doktorice Završek preveč izzvala, ampak imamo še 5 minut časa, zato vam lahko dam prostor za mogoče eno vprašanje, zelo kratko, mogoče komentar, ali pa dve, če boste zelo kratki. Tako da izvolite. Doktorica Jogan. Najlepša hvala dr. Završkovi, ki je zelo kompleksno obravnavala to problematiko. Rada bi samo nekaj komentarjev. Najprej ob empatiji do njega, himpatiji, obstaja tudi še starejše, da je zgodovina historij. Torej, njegova zgodba in ne njena zgodba. In to traja že več tisočletij. In zaradi tega je prva pripomba, pa prvo mnenje, torej ne samo
pri nas, ampak po celem svetu se pogosto pojavlja naivnost, ko ženske mislijo, da bodo že z določenimi akti v kratkem času zelo hitro spremenile svet. In tako se v začetku tega desetletja v Evropski uniji pojavlja ugotovitev, joj, toliko je že storjenega, toliko zakonov, toliko direktiv, pa še vedno srečujemo to in to. Ko sem predavala sociologijo spolov, sem od 20. do 29. stoletja, takole malce za šalo, glavno pa za res, kolikor bo človeštvo še obstajalo, takrat napisala čas za odstranjevanje in totalno odstranitev najrazličnejših ovir, ki onemogočajo, da bi ženske bile v primerljivo enakem položaju kot moški. Potem pa nekaj malenkosti, plakat, Slovenka svobodna si in prvič boš volila, bi bilo prav, da je od spodaj napisano leto 1945, ker sicer se to lahko povezuje potem z novejšimi gibanji v 80. in 90. letih, kakor je to bilo prvič leta 1990, kar tudi nekateri trdijo. Potem druga stvar, v letu ravno poznavanje zgodovinskih dejstev je zelo pomembno. Namreč kmalo bo 100 let, kar je slovenska socialna demokracija ob 8. marcu 1926 zelo jasno spregovorila o tem, da se je treba boriti zoper dvojna merila za moralno vrednotenje posameznih dejanj. Vemo, da je to že od stare Grčije naprej problem dvojnega vrednotenja, kar je bilo vrlina za moške, je bilo zlo za ženske, tisto dejanje. No, in ravno tako je bilo že pred skoraj 100 leti zelo jasno izpostavljeno vprašanje nasilja nad ženskami. Potem tretja stvar, bilo je omenjeno, kdaj lahko, oziroma, da ženska recimo ne more spregovoriti, če je v nasilju. Zelo pomemben pogoj za to, da ženska lahko spregovori, je ekonomska samostojnost. Posredno je bilo to omenjeno, ampak glede na to, da se pa prav v zadnjem desetletju izredno povečuje nezaposleno, brezposelnost žensk, bi verjetno bilo zelo prav premisliti ravno to povezavo med povečevanjem ekonomske nesamostojnosti in vedno večjim strahom po svoje, tudi če je še ekonomska samostojnost, pred izgubo zaposlitve in potem povečevanjem odvisnosti od drugega, od partnerja recimo. In to se najbrže lahko bi delno vzelo kot eden od dejavnikov, ki prispeva, more biti, torej, to je treba empirično preverjati, k temu, da se zmanjšuje število prijavljenih dejanj. No, potem še ena oziroma dve malenkosti. Pred 40 leti sem imela 3 leta zapored predavanja na radiju Ljubljana in en ciklus predavanj, 6 ali 7, je bil namenjen tudi emancipaciji žensk. No in takrat sem med drugim opozorila tudi na to, da je v kazenskem zakoniku takrat obstoječem, ki je bil iz konca 50. let, spolno nasilje oziroma posilstvo v zakonski zvezi, to, kar se zelo pogosto dogaja nad ženskami, da je to kaznivo dejanje. No, mimo grede, zelo na veliko so se potem moški smejali, ha, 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 zdaj nas bodo pa še preganjali zaradi tega, kar delamo v svoji zakonski zvezi. Ampak kaj hočem s tem reči? Tukaj so pomembna desetletja in verjetno tudi stoletja, da se bo izkoreninilo celo vrsto samoumevnih predstav, kaj je normalno moško in kaj je normalno žensko. No pa še tole, zato, da se je pravzaprav začelo v drugi polovici 80. let in potem v 90. zelo množično govoriti o nasilju, je pa bila tudi potrebna določena kritična masa žensk, poudarjam, izobraženih žensk, ki so imele tudi že ekonomsko samostojnost, ki so bile že kolikor toliko drugače izobražene in ponotranjene in s ponotranjenimi vrednotami o emancipaciji, da se je lahko vedno bolj glasno govorilo tudi o problemu nasilja. Namreč problem nasilja v zasebni sferi je bil pravzaprav ves pretekli čas razumljen, kot da je to njegova his
question ali pa his issue, ne pa public issue. Ne. Torej, da je to njegovo vprašanje, njegov problem, tako so tudi delovale represivne različne ustanove in tako naprej, ne pa javni problem. In zato vse je bilo pa potrebno. Resnično, da so ženske sploh lahko vstopile v svet izobraževanja, raziskovanja, poudarjam raziskovanja in še veliko raziskovanja in izobraževanja bo potrebnega, da bo odpravljenih več ovir, ki so bile danes tukaj omenjene. Hvala, doktorica Jogan. Doktorica Završek, želite kaj dodati? Ne, jaz mislim, da je Maca to vse lepo povedala, tako da jaz koliko gledam v dvorano, sem v bistvu zelo vesela, ker vidim kar veliko moških. In ponavadi velikrat je bilo tako, da ko smo imeli posvet oziroma ko smo se spominjali boja proti nasilju, proti ženskam in otrokom, so bile same ženske. In seveda, tako ženske se morajo ozavestiti in moški se morajo ozavestiti. Vedno gre za vprašanje, kako ozko, kako tradicionalno definiramo svojo ženskost oziroma moškost. Ne? Kako v bistvu torej neopatriarhat hoče, da moški na nek način svojo moškost spet definira kot, bi rekla, maskulinistično moškost in da ženske spet svojo žensko ponovno iščejo v feminilnosti, tako kot nas naslavlja recimo revija Ona, postati moramo bolj ženske, moški pa bolj moški in tako. To so zelo, zelo nevarne reči.